No, meni se je pa ta teden zataknila v grlu izjava predsednice Zdravniške zbornice Bojane Bejović, ki je primer zdravnika, ki dopoldne kot zaposlen v javnem sektorju stavka v okviru te stavke, ki traja že 7 tednov, popoldne je pa tako, čez orca 2 sem pa na voljo v zasebnem sektorju. No, ona je to komentirala kot, ko se vem, probala je, mogla je biti diplomatska, ipak so to zdravniki, ki so tudi del njene organizacije, pa je rekla, da to ni lepo. Mislim, niso lepi, recimo ta moment moje športni copati, ki laufam in je precej blatno okol, ne. V stavki, v kateri se zavzemamo, za kar se zavzemamo, pol taki primeri pa dvomim, da gre za izjemo, po mojem bolj pravilo. Res, da niso lepi, no, ampak mogoče bi bilo še kakšna mal močnejša izjava, kakor to ni lepo. Zaznal sem, da sta se v nekem zatohlem koščku slovenske medijske krajine sporekla Vinko Gorenak in Janez Pogorelec in da je prvi slednjemu oziroma njegovi stranki zabrusil, naj se vendar brigajo zase. Šok tukaj je dvojen. Prvič, da ima Vinko Gorenak prav in da bi se Nova Slovenija ali pa nasplošno politika mogla predvsem brigati zase in se ne toliko ukvarjati z drugimi. Drugo, pa tisto, kar je najbolj bizarno, in to je pač moja nominacija, je to sektaštvo na politični desnici, ki seveda ni popolnoma nič drugačno od sektaštva na politični levici, s to razliko, da na levi to znajo delati, na desni grejo pa vedno do konca in na nož. Ta bizarka je tako dobra, da jo moram dejansko prebrati. Berem s portala N1. Državni svetniki, ki so predlagali zahtevo za odreditev parlamentarne preiskave v zadevi GEN-I in Robert Golob, so danes ocenjevali, da bo njihov predlog nedvomno sprejet. A so se zmotili. Državni svet je s 18 glasovi za in 15 glasovi proti izglasoval predložitev razprave. K temu je odločilno prispevala napaka 2 svetnikov, glavnega pobudnika preiskave Andreja Poglajna iz SDS in svetnika iz vrst NSI Davida Klobase. Oba sta namreč pri glasovanju o preložitvi pomotoma pritisnila tipko za. Sledi pregovarjanje, ali lahko glasovanje ponovijo. To je bilo tako goreče, da je v sejni dvorani celo razpadel govorniški pult. Pozdravljeni, hvala za besedo. Ne, sem jaz Snežička. Ministrici za analogno preobrazbo javnega denarja v nasedlo investicijo Emiliji Stojmenovi Duh je v promet uspelo spraviti 2961 računalnikov, samo še dobrih 10.000 jih torej čaka na boljše čase v nekem skladišču, kolikor slišim, v okolici Ljubljane. Novo delovno zmago ministrice seveda iz srca pozdravljamo in ji kličemo še na mnoga leta. Seveda je ta zgodba bizarna že sama po sebi, da namreč kupimo za dobrih 6 milijonov evrov robe, ki je potem ne znamo spraviti na trg. Del Trotter je za nas amater. On je operiral z bistveno manjšimi zneski, če nič drugega. In pozor, za te računalnike ni šlo dosti manj denarja kot za razvpito Litijsko v Ljubljani. In zdaj vam ponujam miselni izziv. Je bil ministrici politični napad po vzoru na tistega na Dominiko Švarc Pipan nemara prihranjen le zato, ker je pravi čas tik po volitvah, zato da je zasedla ministrski položaj, iz SD, kjer je kandidirala za poslanko, prestopila v Gibanje Svoboda, kjer so ji pač ponudili ministrski položaj. Ker je torej, če povzamemo, dovolj naša. Sam se, moram reči, v razmišljanju kar precej nagibam v to smer in pri vsej zgodbi se mi to zdi še posebej, ko rečem, nadbizarno.